V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Jezus je sprejel nase trpljenje vsega človeštva in vsakega človeka, tudi trpljenje vseh družin in vsake družine. Naj bo križal pot molitev družin in za družine, da bi iz njih tudi rasli vedno novi duhovni poklici. Prva postaja. Jezusa obsodijo na smrt. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. Živimo v času, ko se zdi, da je družina obsojena na smrt. Državne in mednarodne ustanove, ki so do nedavnega branile in podpirale družino, jo sedaj razkrajajo, dobesedno obsojajo na smrt. To delajo zakoni in predpisi, ki jemljajo veljavo in dostojanstvo urejenemu zakonskemu in družinskemu življenju. Z zakoni, ki dovoljujejo splav, ubijanje nerojenih otrok. To delajo s propagiranjem in pospeševanjem uživaškega in egoističnega načina življenja, ki razkraja zdravo družinsko življenje. Tudi sami obsojamo družino, družino sosedov ali sorodnikov, družino priseljencev in še koliko krat se pojavi obsojanje med člani iste družine. Mož in žena se ne znata več gledati z očmi ljubezni, medsebojnega usmiljenja in odpuščanja. Otroci mislijo slabo o svojih starših. Tudi starši niso do svojih otrok vedno polni ljubezni, ki vse opraviči in vse upa. Usmili se nas, o Gospod, usmili se nas. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime. Pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upelji nas kušnjavo, temveč reši nas hudega. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Druga postaja. Jezus vzame križ na svoje rame. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. Jezus, izgledalo je, da so ti križ naložili vojaki, krvniki, Pilat, ljudstvo. V resnici pa ti je križ bolečin naložil tvoj oče. Ti si ta križ trpljenje sprejel predvsem iz očetovih rok, ker je bila takšna njegova volja. Tudi vsaki družini je naložen križ. Navadno mislimo, da ima križ le naša družina. Če podrobneje pogledamo, opazimo, da ni družine brez trpljenja, telesnega, duševnega ali duhovnega. Veliko križev si v družinah nalagamo sami, ko drugemu povzročamo trpljenje. A je tudi trpljenje, ki nam ga naravnost pošilja očetova ljubezen, ker hoče, da tudi mi sodelujemo pri tvojem odrešenskem delu. Jezus, pri tej postaji križevega pota te prosimo, da bi v naših družinah znali kot ti sprejemati križe z ljubeznijo, da bi znali videti za vsakim križem očetovo ljubezen. Usmili se nas, o Gospod, usmili se nas. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime. Pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upelji nas kušnjavo, temveč reši nas hudega. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Tretja postaja. Jezus pade prvič pod križem.
Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. Jezus, ob tvojih treh padcih bomo razmišljali o padcih očetov, mater in otrok. Tvoj prvi padec, padci in trpljenje očetov. Najprej ti priporočamo družine, v katerih je oče bolan in trpi, ker ne more več skrbeti za svoje. Žena in otroci so nemočni okrog očetove bolniške postelje. Priporočamo ti družine, kjer je oče brezposeln in trpi zaradi ponižanja, ker ne more preživljati svojih najdražjih. Posebno pa ti priporočamo družine, ki trpijo, ker jim trpljenje povzroča oče, mož. To so največkrat družine, v katerih je oče alkoholik. Na stotine in tisoče takšnih slovenskih družin. Vsak nepotreben kozarec alkohola je padec, ki hudo rani ne le očeta, ampak vso družino. In koliko je zakonov in družin, ki trpijo zaradi zakonske nezvestobe mož, zaradi nasilnega obnašanja mož, zaradi brezbrižnosti očetov za vzgojo svojih otrok. Jezus, zaradi hudih bolečin, ki si jih čutil pri svojem prvem padcu, te prosimo, usmili se vseh ran, ki jih svojim družinam zadajajo možje in očetje. Usmili se nas, o Gospod, usmili se nas. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne upelji nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Četrta postaja, Jezus sreča svojo mater. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. Jezus, tvoja mati predstavlja vse naše matere. Njen žalosten in izmučen pogled, ki ga je prizadelo tvoje trpljenje, je žalosten in izmučen pogled vseh naših mam, ko gledajo trpljenje svojih otrok. Koliko moči in tolažbe ti je vlil sočuten, blag in materinski pogled tvoje mame. Kaj vse je takrat ta pogled povedal brez besed? Jezus, ob tej postaji ti zaupamo mnoge matere, ki brez moči stojijo ob svojih trpečih otrocih. Zaupamo ti trpljenje mater, ko jim zdravnik namigne, da je njihov še nerojeni otrok bolan. Zaupamo ti tisti prvi pogled mater, ki ob rojstvu vidijo, da njihov otrok ni popolnoma zdrav. In še mnoge, mnoge poglede mam, ki se čuteče sklanjajo nad svojimi bolnimi otroki in z njimi nosijo njihovo trpljenje, da otroci skoraj ne čutijo svojega trpljenja. Jezus, opogumi vse mame, ti jim povrni za njihovo junaštvo, kot si povrnil svoji mami Mariji. Usmili se nas, o Gospod, usmili se nas. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upelji nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Peta postaja. Simon iz Cirene pomaga Jezusu nositi križ. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil.
Jezus, ob tej postaji se želimo ustaviti ob ljubezni in trpljenju naših očetov. Simon iz Cirene je bil družinski oče. Njegova sinova sta bila Aleksander in Ruf, ki jo častimo kot svetnika. Simonu se je mudilo domov k svoji družini. Zanjo je garal na polju. Ko si mu izročil svoj križ, da ti ga je pomagal nositi, si mu razkril še večjo življenjsko vrednoto, nesebično ljubezen. Jezus, povrni vsem našim očetom za vso njihovo skrb, ki jo imajo za svoje družine, za njihov napor, s katerim preživljajo družine. A odpri našim očetom pogled tudi še za druge vrednote, za res iskreno ljubezen do vseh potrebnih, tudi do potrebnih, ki niso njihovi otroci, a se v njih skrivaš ti. In še nagradi naše očete z vzornimi, svetimi otroki, kot si to storil Simonu iz Cirene. In daj, da bodo naše očetje v svojih srcih in ravnanju odprti zate, kot Simon iz Cirene. Usmili se nas, o Gospod, usmili se nas. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne upelji nas kušnjavo, temveč reši nas hudega. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Šesta postaja. Veronika poda Jezusu potni prt. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. Jezus, o Veroniki ne vemo ničesar zgodovinskega. Morda je bila celo sama, brez družine ali pa vdova. Zato ti pri tej postaji zaupamo vse, ki so sami, neporočene, tete in strice, vse odovele in zapuščene. Daj, da bi se njihovo življenje ne izteklo v prazno. Naj odkrijejo, da tudi njim zaupaš veliko poslanstvo kot Veroniki. Naj svoje materialne in duhovne dobrine nesebično razdajajo potrebnim sorodnikom in drugim. Naj čutijo, da na tem svetu lahko naredijo veliko, veliko dobrega. Vsaki in vsakemu od njih vtisni svojo podobo globoko v dušo, kot si jo Veroniki v potni prt. Naj se vsi sami, samski in osamljeni, zavedajo svojega pomembnega duhovnega poslanstva, Tvojo podobo kazati drugim. Usmili se nas, o Gospod, usmili se nas. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne upelji nas kušnjavo, temveč reši nas hudega. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Sedma postaja. Jezus pade drugič pod križem. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. Ob tvojem drugem padcu, Jezus, pomislimo na trpljenje in padce žena in mater. Hudo je trpljenje družine ob bolnem očetu, a še hujše je ob bolni mami. Zato ti ta trenutek zaupamo prav takšne družine, še posebno tiste, ki trpijo ob mami s posebej hudim obolenjem. A zaupamo ti tudi družine, ki trpijo zaradi padcev mater. Tvojemu neskončnemu usmiljenju zaupamo žene, ki niso zveste svojim možem.
žene, ki vzgojo svojih otrok prepuščajo ulici in televiziji. Zaupamo ti žene in matere, ki ne znajo biti srce družine. Žene, ki mislijo, da je njihovo glavno opravilo služba. Žene, ki se bojijo, branijo ali sramujejo materinstva. In končno, vse žene, ki dovolijo ali celo zahtevajo, da jim ubijejo novo življenje, ki raste pod njihovim srcem. Jezus zaradi hudih bolečin svojega drugega padca vsaj malo olajšaj notranjo, skrito in neutišano bolečino mater, ki so splavile nerojenega otroka. Usmili se nas, o Gospod, usmili se nas. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime. Pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upelji nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Osma postaja. Jezus tolaži jeruzalemske žene. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. Česa vsega nas učiš pri tej postaji, Jezus? Najprej, ti, ki tako neizmerno trpiš, misliš na trpljenje drugih. Pozabljaš svoje trpljenje in tolažiš jokajoče žene, ki jim je hudo, ko te gledajo brez moči. Naj v naših družinah vlada to tvoje pravilo. Naj družinski člani dan za dnem pozabljajo nase in naj bolj kot zase skrbijo za druge. Naj ob tem doživljajo tvoje veselje, ki si ga prinesel iz nebes, da bodo tako mnoge solze obrisane z oči. Ženam si potem rekel, naj jokajo nad svojimi otroki. In res, koliko otrok tistih žena so čez 40 let kruto pobili Rimljani, ko so uničili Jeruzalem. Jezus, daj, da naše matere ne bi bile brezbrižne za mnoge duhovne rane ali celo duhovne smrti, ki jih sodobni način življenja in zabav prizadeja njihovim otrokom. Usmili se nas, o Gospod, usmili se nas. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolgi, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upelji nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Deveta postaja. Jezus pade tretjič pod križem. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. Na nekaterih križevih potih je ob tvojem tretjem padcu narisan otrok. Lepa misel. Ti, Jezus, si padel na tla, da bi bil tako blizu otrok, ki so majhni. Nekateri otroci nočejo in nočejo ubogati staršev, medtem ko si ti ubogal Marijo in Jožefa. Pri tvojem tretjem padcu pomislimo na vse to, na napake in grehe otrok. Po nemarnosti dobijo slabe ocene in tako povzročajo trpljenje svojim staršem. Zgodi se celo, da kakšen otrok udari očeta ali mamo. In koliko je otrok, ki hudo prizadenejo starše, kot izgubljeni sin svojega očeta zapadejo raznovrstnim odvisnostim. Pomislimo še na vse bolne otroke, na otroke, ki so vse življenje na posteli ali vozičku,
na otroke, ki jih prodajajo za sužnje, na otroke, ki se morajo vojskovati. Jezus, vemo, da je njihovo trpljenje zelo dragoceno, ker si ti vse to sprejel nase in na sebi čutil trpljenje otrok vsega sveta. Usmili se nas, o Gospod, usmili se nas. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upelji nas kušnjavo, temveč reši nas hudega. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Deseta postaja. Jezusa slečejo in mu ponudijo vina žolče mešanega. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. Jezus, ko so ti vzeli obleko, so onečastili tvoje človeško dostojanstvo. Koliko družin je v današnjem času onečaščenih v svojem dostojanstvu? Pustijo, da vanje vdirata televizija in internet s programi nasilja in nemorale. Koliko otroških oči je brez Božjega bleska, ker jim ga je ukradla televizija, ko so jo gledali sami, brez očeta in mame. Odzeto jim je prelepo belo oblačilo, ki so ga prejeli pri krstu. Koliko družin sprejema kot vzorec obnašanja, vzorec medsebojnih odnosov, vzorec potrošniške, uživaške družbe in pozabi na vzvišen vzorec, ki ga je že ob stvarjenju Bog zaupal možu in ženi. Jezus, zaradi trpljenja, ki si ga doživljal, ko so ti strgali obleko, daj, da bi naši zakonci skrbno varovali obleko ljubezni in zvestobe, ki so si jo nadeli pri cerkveni poroki. Usmili se nas, o Gospod, usmili se nas. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in opelji nas kušnjavo, temveč reši nas hudega. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Enajsta postaja. Jezusa pribijejo na križ. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. Jezus, tudi družine imajo žeblje, ki jih pribijajo, a ne na križ, ampak na te, na njih same, drugega na drugega. To so dolžnosti, dolžnosti zakoncev, dolžnosti otrok, dolžnosti staršev. Velikokrat bežimo od dolžnosti in potem se znajdemo sami, drug brez drugega. Jezus, kakšen odrešenik bi bil ti brez križa? Kaj bi bili mi brez tvojega križa? A ti si dolžnosti žeblje spremenil v ljubezen. Pomagaj vsem članom naših družin, da v dolžnostih ne bodo gledali bremena, ampak sredstva ljubezni, pri katerih se bolj bližajo drug drugemu in obenem tebi. Naj bodo naše družine, ko zvesto živijo prvo dolžnost zakonskega in družinskega življenja, medsebojno ljubezen, res eno med seboj in s teboj. Usmili se nas, o Gospod, usmili se nas. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge,
kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne opelji nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Dvanajsta postaja Jezus umre na križu. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. Čemu vse si umrl, se odpovedal, Jezus, ko si umiral na križu? Svojim učencem, svoji materi, svojim načrtom, svojemu življenju, svetemu duhu. Toda ko si umiral, si naklanjal življenje, si rojeval najlepšo družino, družino svojih zvestih, družino svoje cerkve. Jezus na tej postaji križevega pota uči naše družine, da resnično življenje raste le iz umiranja. Naj se družinski člani, najprej možje in žene, ne bojijo umirati drug za drugega, drug v drugem. Naj doživljajo, kako iz njihovega umiranja neprestano raste in znova rojeva njihova edinost, največje bogatstvo družin. Jezus, naj se naše družine rade zadržujejo na tej tvoji postaji, ki jo obnavljaš pri vsaki maši. Naj pri maši črpajo moči za svojo edinost. Jezus, naj bo v naših družinah tvoje razpelo simbol njihovega načina življenja. Usmili se nas, o Gospod, usmili se nas. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime. Pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolgi, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne opelji nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Trinajsta postaja Jezusa snamejo z križa in ga položi Mariji v naročje. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. Kolikokrat je imela Marija Jezusa v svojem naročju? Sedaj ima v naročju svojega mrtvega sina. Njene roke so brez moči, a njeno srce je polno upanja, vere in ljubezni. Ona ve, da bo njen sin spet oživel. Žalostni Materi Božji, priporočimo vse matere, ki so neutolažljivo žalostne zaradi smrti otrok. Matere, ki niso mogle donositi otroka. Matere, ki se jim je rodil mrtev otrok. Matere, ki jim je otrok umrl v nesreči, matere, ki jim sporočijo, da je vojna ubila njihovega sina. A tudi matere, ki neznansko trpijo, ker je nekdo ubil vse duhovno in lepo v njihovih otrocih, kar so same s potrpljenjem in ljubeznijo več let gradile. Tudi bridkost zakoncev, ki ne morejo imeti otrok, naj se nas sedaj dotakne. Prosimo zanje, da bi svojo bolečino junaško sprejemali in se tako odpirali duhovnemu starševstvu. Izročimo žalostni Materi Božji vse razpadle družine, vse ločene zakonce. Naj se prispevek naše molitve pridruži njenim molitvam za takšne družine. Prosimo tudi za zakonce, da bi znali gledati kot Marija pod križem, v novo življenje, v možnost novih obnovljenih zakonskih in družinskih odnosov.
Usmili se nas, o Gospod. Usmili se nas. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime. Pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne upelji nas kušnjavo, temveč reši nas hudega. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Štirinajsta postaja. Jezusa položi v grob. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. Kako so bili brez besed, brez moči tisti, ki so pokopavali Jezusa, ki so gledali Jezusovo mrtvo telo v temačnem grobu. Kako smo brez besed, brez moči, ko pokopavamo svoje drage, ko stojimo ob odprtem grobu svojih dragih. In vendar je naše ravnanje v tistih trenutkih lahko povsem drugačno. Zdaj verujemo, da je Jezus stal iz groba. Ko smo ob odprtem grobu svojih dragih, smo obenem ob grobu, iz katerega je Jezus vstal od mrtvih. Ožarjeni vstajensko lučjo, se sedaj z vso ljubeznijo spomnimo svojih dragih pokojnih. Jezus, povrni jim za vsako njihovo žrtev, za vsako še tako skrito dobro delo, s katerimi so gradili naše družine, naše župnije in skupnosti. Usmili se nas, o Gospod, usmili se nas. Oče naš, ki si v nebesi, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne upelji nas kušnjavo, temveč reši nas hudega. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Predobri Jezus, zahvaljujemo se Ti za milosti, ki si nam jih podelil pri tej pobožnosti. Sprejmi to našo molitev v slavo svojega trpljenja, v spravo za naše grehe in v pomoč vernim rajnim, posebno tistim iz naših družin. Jezus, ne dopusti, da bi bila neizmerna vrednost Tvoje presvete krvi za nas izgubljena, ampak nam podeli milost in nas po tem življenju pripelje v večno radost nebeške družine, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen.